Ste pripravljeni na aktivacijo trebušnih mišic in to tistih globokih pod popkom? Mi smo za danes pripravili vajo, ki bo učinkovito ukrepila in predvsem tudi preoblikovala vaš pas in stranske mišice trupa. Preko boka se uležete na hrbet, lepo spustite glavo na podlago, roke pa odložite ob telo v črko V. Zelo pomembno, preden začnemo vajo, je, da sprostite vrat in rame. Te so že tako ali drugače čez dan dovolj obremenjene. Dvignemo eno nogo na 90 stopinj, sledi druga. Tisti, ki boste izvajali težjo vajo, tisti, ki ste bolj fit, stegnite noge in zadržite položaj, tiste malo manj v formi pa pokrčite kolena in jih držite. Ob izdihu bomo dvigovali zadnico in dvignemo noge nad svojo glavo in ob vdihu počasi vračamo nazaj proti tlom. Z izvedbo lažje variante bi želeli, da sprostite vrat in rame in res artikulirate in dvigujete samo trtični predel od tal. Pri izvedbi vaje za lažjo varianto se še skoncentrirajte na to, da je najbolj pomembna stvar aktivacija mišic pod popkom. Kot smo omenili, vedno sodelujejo te stranske mišice, ki bi se oblikujejo vaš pas. Tudi zadnica naj bo dobro napeta. Tisti močni, športni, dajte potegniti nogo čim više ob spuščanju nog nazaj in to bo spodbudilo vaše globoke mišice trupa, da bodo sodelovale pri gibanju. Najbolj pomembno je tekoče dihanje in uporaba zadničnih mišic. Ne nehajte pa kar tako. Ponovitev naj bo vsaj 15 do 20, najbolj pomembno, če čutite bolečino, takoj prenehajte. Zdaj bomo pa trenutno počasi končali, pokrčimo kolena, jih objamemo na prsnem košu in lahko se nasmejte novemu dnevu, saj ste ga začeli zelo aktivno.